за družino Štiglic! Veseli smo, da smo dobili priložnost za to oddajo in da lahko spoznavamo Darijo, Blaža, nove ansamble, ki vsako oddajo sodeluje in to je za nas ena velika priložnost. Ja, to dogajanje tole za kulisi je zelo zanimivo, vse od maske do kamer in nastopa, vse je super in smo zelo veseli, da nam lepo uspeva. Zelo smo ponosni, da imamo tudi tok navijač, od onih pride cel avtobus, njih 50 ljudi, tako da bo vzdušje je fajn. Želimo, da bi zmagali, da bi videli, ko so ljubimci. Glas in stas, no, pa tudi srčnost moj. Nasploh take prijazne dekleta. Nismo pričakovali, nismo niti vedeli, kako poteka to snemanje vdaje, ampak smo prijetno presenečeni in je zelo fajn. Ja, šla sem v tisti kamion za tehniki. Pa mi je bilo kaj zanimivo, ker sem na taki šoli, pa me to tudi zanima, tako da je bilo kaj fajn. Prijavlja smo se predvsem zaradi tega, da vidimo neke izkušnje snemanja, pa da spoznavamo nove ljudi. Nismo pa nikoli pričakovali, da bomo tak delač prišli in smo zelo veseli. Ideje sem pa jaz dala, da pridemo, tako da. Mi se ne bojimo konkurence, mi smo najboljši. In bomo pometli s konkurenco, če se količko da. Kako lepo je videti dekleta, ki imajo tako zelo rade svoje kraje in so na nje tako ponosne. Ja, tudi zato so za finalno oddajo še enkrat izbrale venček Avsenikovih. Dekleta oziroma družina Štiglic, dobrodošli v finalu, družina Poje v slovenskem pozdravu. Kot pir.